Marko Jakše je avtor, ki sem mu sledil 30 let, vendar sem ga odkril dokončno šele pred nekaj leti. Marko Jakše je slikar posebnež, se pravi, da ne hodi po utirjenih tirnicah, je samotar. Je samotar in z neko domišljijo v glavi, ki je neprimerljiva z drugimi slikarji. Morda mu je blizu Živko Marušič na nek način. Prav gotovo cenita oba drug drugega, vendar to ni odločujoče. Odločujoče je, da je to slikarstvo neke vrste nadrealizem, neka fantazmagorična pripoved o živalih, rastlinah, človeških bitih, homunkulusih in arhitekturi. Posebej ta arhitektura je tipična za njegova platna. Ta fantastična arhitektura, ta v bistvu spodmikanje nekih temeljev in graditev popolnoma novega babilonskega stolpa v njegovih delah. Čeprav v to arhitekturo so ujete živali. Živali so morda še celo primarne za njegovo slikarstvo. Poseben, ko bi rekel, motiv je zajec. V bistvu neka kruta, sladko kruta pripoved o življenju živih in neživih biti. Ne. Ta krutost je očitna, ne, ampak ta krutost je seveda samo v umetnosti, ni realna, se ne udejani. Mislim, v resnici je Marko Jakše neskončno nežen in dober človek. In kot umetnik pa si dovoli pač vse te mejne, robne, ko bi rekel, risbe in podobe, ki vzbujajo seveda tudi grozo, morda predvsem pri otrocih, če gledajo te slike. Pri starejših občudovalcih njegovih del pa je to seveda privlačno, ne? Ta privlačnost tega trojnega sveta. Sprav še enkrat te ponovim, trojni svet, rastlinstvo, živali in arhitektura. In potem pomanjšana človeška bitja. Vsi so ujeti v tudi trojno svetlobo, če so te zajci, te živali, te rastlinojede, mesojede, rastline v bistvu ujete v neko notranjo svetlobo, to so prav svetlobo, ki prihaja iz samega platna, so te, ko bi rekel, arhitekture ali pa človeške podobe, to so prav ta množica razdeljenih, majhnih oseb, je ujeta v neko dnevno svetlobo. Ne? Medtem ko arhitektura je najbližje soncu, temu, kar Platon imenuje izvor vsega vedenja in pa idej, idejnega sveta. Se pravi, sonce kot tofos, se pravi, čista svetloba, nek lux externa, neka večna luč, ki prihaja od znotraj in od zunaj, je del njegove arhitekture. Obliko, ki ima svoj volumen, seveda, so te slike dejansko prostorsko, ko preko iluzionistične. Ne? Se pravi, neka iluzija poglabljena iz točke nič v neskončnost, v ozadje, v vesolje. Končno gre za podobe, ki nimajo svojih senc, ki živijo v nekem svetu univerze in univerzima in univerzitatis, ki je sam po sebi lep, mislim. Sam po sebi je estetsko zadovoljitev, zadovoljstvo, užitek v bistvu v pogledu, v gledanju teh podob. In ta voluminoznost v bistvu ni globinska v tem smislu, da se nek lik, neka podoba, nek fragment podaljšuje v globino, ampak izstopa pred globino. Globina se neverjetno hitro odmika od nas,
v točko nič, v črno lukno vesolja in te spredne, ko preko plasti, podobe, liki, tvorbe zaživijo v svoji voluminoznosti kot samostojni volumni. Se pravi, ta razstava v Velenju kaže vse te njegove podobe, vse to trojnost njegove zgradbe in njegove vsebine, sporočila. Kaj je pravzaprav sporočilo te velenjske slike? Nismo rojeni kot sužnji, je naslov razstave. Se pravi, tu ne misli niti daleč ne za ljudi, čeprav so tudi mišljeni te pomanjšeni homunkulusi, ampak tudi ali predvsem za živali, za rastline. Se pravi, vsa narava ne služi človekovemu kolesju ali pa kapitalu, kolesju kapitala kot nek razpoložljiv obstanek, kot bi rekel Martin Heidegger. Nekaj, kar je razpoložljivo in nam dano za to, da pač ga izkoriščamo do zadnjih korenin. Ampak vse te naravne stvari živijo po sebi in iz sebe in pravzaprav tako jih moramo tudi jemati.